Ta teden je v Državnem zboru komisija z res dolgim imenom imela nujno sejo na temo javnega financiranja skupine ljudi z res kratko pametjo. Poglejmo si, o čem je govora. Marca 2019 ustanovljeno Društvo za promocijo tradicionalnih vrednot že dolgo dviguje prah. Med drugim organizacija stoji za spletnim portalom Nacionalna tiskovna agencija. Njen donedavni predsednik pa je član tako imenovanih rumenih jopičev. A mi lahko nekdo pojasni, zakaj se oni imenujejo Društvo za promocijo tradicionalnih vrednot? To ne zveni, da se spogledujejo z nacizmom, pač pa s plesom v folklorni skupini. Zakaj niso enostavno Društvo rumeni jopiči? Je pa res, da to zveni rahlo kot, ne vem, Društvo rdeči noski. Kakorkoli že, nujna seja je bila sklicana zaradi njih. Dajmo pogledati, kako na očitke o financiranju neonacistov odgovarja minister za kulturo, gospod Vasko Simoniti. Če je gospod neonacist in če je društvo, ki mu pripada, kot trdite, neonacistično društvo. Jaz se opravičujem, ampak ne morem resno imati nekoga, ki mu med sedenjem v parlamentu padejo očala z nosa. A se lahko vsaj malo potrudite pri argumentih, dajte. Kdo za božjo voljo pa želi, da imamo, kako bi rekel, torej stranke ali, kako bi rekel, gibanja, Antifa, ne vem, kaj ste še omenili. Vi ste torej proti gibanju, ki je antifašistično, zanimivo. To je pa bolelo, gospod Simoniti. A ste proti Antifi? A ste anti-Antifa? Kako ste sam za fa? Gospod minister, upam, da imate dober comeback, ker drugače bo najboljše, če zapustite dvorano, dokler vam je še ostalo kaj dostojanstva. Po eni sami uri je minister za kulturo zaradi drugih obveznosti namreč zapustil dvorano. Torej ste se odločili, da boste odšli brez dostojanstva. Odlična izbira. Režija, a lahko še enkrat pogledamo, kako je minister skoraj zapustil dvorano v prvem poskusu. Dajte mi to na mail, bom dal za screensaver. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.